Živijo, moje ime je Miha, človeška vzpetina zraven mene je Darko, za nama pa je izvir reke Krupe v Beli krajini. Danes bomo pripravila piščančje roladice na solati. Piščančje roladice na solati? Darko, to se pa sliši tako nevarno zdrav. A se ti dobro počutiš? Veš kva, imam jaz ene ocvirke v prvi pomoči v avtu, grem kar iskat. Dobrodošli v Žar legenda. Žar legende odkrivajo Slovenijo. Nova oddaja že na Lidl.si.